stvar pa je v bistvu tudi ta, da mogoče tudi lahko na nek način pospešujemo te poklice v posamezno, da morda tudi kakšne nove programe upeljamo. Predvsem pa se mi zdi tudi to, ne, da ta digitalizacija v kmetijstvu, verjetno tehnična šola Krško bo sigurno imela mogoče kakšne priložnosti, možnosti, glede na to, da ti droni prihajajo, ne vem kaj še sanj, v kmetijstvu, mogoče kakšne nove izzive. Tretja stvar je pa mogoče tudi ta, da bi lahko mogoče tudi naredil kaj več sami, da bi začel se samo oskrbno ukvarjati z kmetijstvom. Se pravi, veliko je zemlje v Sloveniji, ki je nažalost še vedno ni obdelana in mislim, da ni tako težko, da tudi, moram reči, medijske osebnosti, politiki, znani politiki v bistvu obdelujejo zemljo. Mislim, da mogoče tudi svojim zgledom lahko veliko naredimo. Hvala lepa, želim vam lep večer in zelo mi je bilo všeč to, ta projekt. Hvala lepa. To vprašanje je zelo pomembno, zelo temeljno se mi zdi, ampak začel bi dejansko s tem, da ta projekt, katerega danes nekaj predstavljamo, ima po mojem mnenju eno zelo pomembno vrednost, predvsem zaradi tem, ki jih odpira. Ta področja, ki ste jih izpostavili, so tista, ki so ključna za našo prihodnost. Mobilnost, kako bomo živeli na tem planetu, kakšna bo naša prihodnost v smeri energetike, kakšno hrano bomo uživali, to je tisto, kar bodo ključne in strateške teme v bodoče. In sam kot ravnatelj šole se mi zdi pa pomembno, da smo kot šola, bilo katera, ali naša, tehnična, ali kakšna druga, odgovorni za znanje, ki ga podajamo tem mladim. In to se sami tudi večkrat, ko smo se pogovarjali formalno ali pa neformalno, ugotavljali. In mislim, da je to ključna odgovornost za to, da bomo te stvari peljali v pravo smer. Jaz sem, kogar se je dalo pozorno poslušal te naše mlade, vesel sem bil, da se niso dalo motiti, ampak za svoj program, tudi Golica, ki nekak je verjetno en simbol naše države, tudi drugot izmed naših meja, izpostavili. Opozorili so kar na nekaj zaključkov. Jaz bom spomnil vse na tiste, ki so se mi ostali najbolj spominu. Tisto v zvezo z delovnostjo, se strinjam z vami, da verjetno so mladi tisti, ki so pokazali, da temu ni tako, da smo delovni. Mogoče nam manjka v smeri vrednot malo več, kajti to mora biti povezano z znanjem. Izpostavili so, da na področju šolstva imamo premalj programov, ne samo kmetijskega, še kakšnega drugega, da je mobilnost tista, ki bi se jo želeli optimizirati, da dijakom ne bilo treba ostati v petih, da pride v šolo ob šestih, ki se začne ob osmih. In tisto, kar je zelo pomembno vprašanje, je, kako bomo živeli v prihodnje. Kakšna bo naša energetska usmerjenost? Mislim, da tukaj je ključno vprašanje in tudi tukaj se vam, gospod Bogovič, zahvaljujem za to, da prav mladi so tisti, ki bodo verjetno, potem, ko bomo mi, predvsem tisti, ki na tem področju odločajo, pokazali pravo pot, da bodo to pravo pot tudi držali. Zato je ta projekt mogoče lahko nadaljujemo tudi mladi starim. Kajti 14. aprila bomo starim, ne, v narekovajih, pokazali te njihove izhodišče. Na govorilnih urah na naših šoli bomo povabili vse starše. To se mi zdi zelo pomembno, ta izmenjava mnen. Zelo pomembno pa se mi pri tem, ali pa posebno vrednost te današnjih izkušenj pa je, ena je povezovanje z gospodarstvom, ki ga mi ves čas delamo in dejansko na tem temelji naša zgodovina, naše šole. Skupina Gen je tista, brez katere naša šola ne bila tisto, kar je. Pa ne samo v smislu opremljenosti, ki jo premoremo, ampak tudi v nekaterih izzivih, ki so nam jih postavili, tudi z maketami, tistimi ne tako znanimi danes, ki so v Sloveniji, ampak recimo maketo hidroelektrarne
Artur Danca, simulacijo delovanja hidroelektrarne na spodnji Savi, pa še marsikaj smo naredili skupaj v projektu Tehnogeni. Posebej bi opozoril, da, ali pa izpostavil, da naši dijaki imajo dovolj znanja, da so danes vodilni v teh podjetjih. Podjetje COVID, mogoče, če se samo na njih obrnem, je imel eno zelo pomembno, pa mogoče bo premalo podarjeno, projekt Futura. To je bil projekt izboljšanje zavornih diskov na vlakih, v katerih je prav naš dijak, če se ne motim, sodeloval in pa bil gonilna sila v razvoj tega projekta. In tega smo posebej vzeli. Tisto, kar pa morda je še posebej treba izpostaviti, pa je, da je v tem projektu, katerega danes nekako vidimo rezultate tega dela, so dijaki, mladi, postavili to tudi v evropski okvir, v evropsko zakonodajo, in to se mi zdi ključno. Zato ta naziv Mladi mladim je ključno sporočilo, ki mogoče pomeni tudi to, da bo Evropa preživela, ukolikor bo mlada, ukolikor bo pomlajena. In to v tistem dobesednem smislu, kot tudi v prenesenem pomenu besede. In morda je tukaj peti izziv, ki bi ga lahko raziskovali, kako ta trend, da bi dosegli na področju staranja prebivalstva en obrat, ki ga nujno potrebujemo, zagotoviti. Kajti nič nam ne bo pomagalo znanje, če ga ne bomo mogli komu podajati. To so nekak te zaključki. Zahvalil bi se, gospod poslanec, vam, vsem podjetnikom, tudi zato, da smo skupaj. Skupaj smo bili pred dvemi dnevi na gospodarski zbornici, upeljali smo vajeništvo, kot veste. V celi Sloveniji je samo 124 vajencev. Od tega, da jih je 65 v Škofji Loki, 40 v Novem mestu, pri nas imamo 13. Potem veste, ob bok kakšnih centrov smo postavljeni. Želimo si, da bi tukaj bili naprej. In kot moški radi rečejo, da ni vse velikosti, ne? Je nekaj v kvaliteti. In želimo si predvsem to, da bi postali na področju izobraževanja, na področju znanja veliki in največji. Hvala še enkrat vsem, posebej pa vam na pogovoru. Hvala lepa. Projekt Mladi mladim je bil pokrit z medijskimi partnerji oziroma pokrovitelji, in sicer lokalni časopis Posavski obzornik, lokalni televizijski ekipi ASA TV in Vaš kanal, ter iz Ptuja, SIP TV ter Kreativna Pika. Objavili ste oziroma boste, in to bomo zaslužili v časopisu na socialnih omrežjih, na televizijskih ekranih. In tudi tu malo obračamo pravila, spoštovani novinarji, da ne boste vedno v vlogi novinarjev, ki poročate iz dogodkov. Bom predstavnico Posavskega obzornika povabila k besedi. Maruša. Čisto kratko in jasno vprašanje oziroma dva. Kaj medijom pomeni sodelovanje v projektu Zavezništva za mlade, Mladi mladi? Se tudi vi soočate z vzgojo kadrov? In drugo, kaj boste oziroma kako boste poročali od našem projektu Mladi mladim? 3 minute, ostalo pa je lahko odgovor več v tiskani izdaji časopisa. Dobar večer, sem skupaj tudi v mojem imenu. Zdaj je bilo toliko istočnic v bistvu dani, da bom povsem spremenila, kar sem pač, kar bi drugače odgovorila mogoče. Se pravi, jaz že skrbim za to, da se ne bomo preveč starali, ne? Tudi, sem že nekaj naredila na tem. Prebivalstvo, kar se bom pa kar upeljala eno resnično zgodbo današnjega dne, da poveže mogoče en problem, pa obe te dve vprašanje, ki se mi zelo utrnilo. V glavnem, danes me je dopoldne klicala ena navdušena mama. Veste, kakve so mame, ko so navdušene, zelo prepričljive. In je pač povedala, da ona bere Posavski obzornik, cela družina nazaj, naprej in tako dalje, da so zvedeli, da smo četrti na kladi po Sloveniji, mi je pihala na dušo, potem pa rekla, jaz bi vas prosila, gospa Mauserjeve, če bi lahko vi sprijeli na prakso mojo ščerko Nino, tretji letnik, odlična, komunikativna, izredno samoinicijativna, pa če ste za to, bi vam jaz kar zvečer pripeljala, pač kam treba dokumente za podpisati, najbrž bi sem prišla, ne, s tekom. Vlanem, in drugače bi jaz rekla, gospa, za prakso
se mi dogovarjamo direktno z dijaki. Ne? Ampak tokrat pa pač je nekaj mi dalo tako misel, da se nekaj, dajte mi prosim številko vaše ščirke. Ne? Kako ste rekli Nina? Ja, veste, sem ona zelo zaposlena, ker v šoli sem nekaj, da se jaz vem, kdaj imajo glavni odmor, pa poklicala. Ne? In jaz res to ščirko pokličem, Nino, in povem, kaj pa kako, in da je mama opisala kot komunikativno, izredno samo inicijativno, in da me zanima, zakaj me ni poklicala sama, ne? Mene ali pa koga izmed ekipe. In je ona rekla, ja, veste, ja, jaz sem res taka, kot me opisuje mama in tako naprej, ampak veste, vse te stvari za nami z bratom ureja mama, zato ker se vedno tako obremenjena šolo in ona pač prav, da nam mora pomagati, ne? V redu? Ta ista mama me je klicala danes, ko sem prišla gor, kukila, ko sem se vzpenjala na hrib, ne, v Reichenburg, zato ker ni vedela odgovora, ščerka še ni domov, nič ni vedela, kakaj je bila moja odločitev, oni pa res hitro rabijo ta odgovor, ne? Jaz rekel, gospa, kje pa ste vi? Rekla je, v Valvazorjevi knjižnici. Rekla, veste, zbiram gradivo, ker ima Nina v ponedeljek seminarsko nalogo za odat. Tako da v bistvu tukaj nekako povezujem, ne vem, če se vidi, no, ampak v bistvu tudi te misli, ko ste tudi povedali, gospod Činko, ostali podjetniki, enostavno tudi kader, ki izobražujete, nadaljujete to poslanstvo, mladi, na kar ste poudarjali, ne, da vas prosim, vse, ki ste pač tukaj v dvorani, ne, vsaj vas, mlade, ne, da ne, se ne pustite nikomor in ničemur prepriča, da ste nebogljeni. Tudi staršem ne, ne. Se pravi, tudi če vas kdo hoče narediti nebogljeni, vi to niste. In da uporabljate priložnosti in ta projekt je bil taka priložnost, ne, kjer ste v bistvu dobili po eni strani možnost direktne komunikacije z podjetji v lokalnem okolju. Verjamem, da so se čist nove perspektive odprle, to so dejansko paradni konji Slovenije, naše države, ne samo Posavja. Po drugi strani pa ste dobili, na primer, kaj je bilo meni fascinantno, stik z raziskovalnimi oddelkom Evropskega parlamenta. Nekaj, o čemer lahko že odrasli ali pa drugi samo sanjamo, kaj šele nekak srednješolci, ne. Tako da zagrabite te priložnosti, ki se vam pač vse ponujajo, dejte jih izkoristiti, vedite kak je, če si nebogljen, s tabo lahko nekdo upravlja. In pa, če boste to sprejeli, pa ste ko stroji. Dejte vi upravljati stroj, ne biti nebogljeni, ne. Tako da v bistvu vam želim, mi smo imeli kot medijski pokrovitelj, sponzor, kakorkoli dobre izkušnje, spremljali smo v bistvu ta projekt vaš čas od začetka, videli smo tudi napredek pri vas, oziroma kako je prišel, kako ste dobili te prve korake v našem okolju, kako ste spoznali, gotovili, koliko veliko Posavja v bistvu še ne poznamo, oziroma vsi skupaj, ne. Tako da tukaj moramo definitivno se povezovati, dejte biti pogumni, no, pa ustrajni, pa ne se dati prepričevati nikomor in ničemu, kar vam reče, da nekaj ne morate. Tako da srečno, pa pogumno naprej. Veliko smo danes govorili o pomembnosti sodelovanja z gospodarstvom in eno izmed uspešnejših podjetij v današnjih obravnavenih tematik okolja je tudi podjetje Kostak. Z nami je direktor Milan Pomuha in ga vabim tule v ospredje. Pa eno vprašanje vam bom postavila. Kaj vam kot predsednik uprave vaše gospodarske družbe, katero vodilo je med drugim tudi varstvo okolja, pomeni sodelovanje v takšnem projektu in kako oziroma kaj lahko porečete na rezultate in zaključke gimnazijske Brežic in Ptuja, bodo tudi za vas uporabni? Lep pozdrav vsem, hvala za vprašanje, hvala za priložnost, da sodelujemo v tem, zahvaljujem se vsem, ki so sodelovali načelo z gospodom Francijem Bogovičem, ker odprla se neka dodatna možnost, da sodelujemo, ker je najbolj pomembno. Zelo težko je po taki dobri govor, ko smo novinarki, kar sem pametnega reči. Tako da se bom jaz zadržal na tiste stvari, ko so mene iz te zgodbe danes in tisto, ko so moji sodelovci meni prinesli, je tisto, ko sem zasledil vseh teh predstavitev. A to je tista mala doza, mogoče bi trebalo malo več biti, provokativnosti, katera se pojavlja, ker nosi mladost sabo.
Osebno je tudi tista žal, zakaj nisem na tisti, ko so predstavili projekte, ampak leta delajo svoje, Mladi za mlade, smo jim morali dati priložnost, da to naredijo, mislim, da se odlično izkoristili. Mladim in vsem ostalim bi želel samo povedati, da če ste zasledili, kdo je bil tukaj gor in ko je malo prej povedano, tukaj so bila podjetja, katera so na koncu konca predstavljajo in panoge, katere predstavljajo resnično nekaj posebnega v Sloveniji. Pomeni ena od ali največji regija energetska, katero imamo. Imeli smo podjetje, katere največji proizvajalec sadja v Sloveniji. V Evropi izvajamo vse kontinente. Imamo proizvodnje nečesa na mobilnosti, na katerem Deutsche Bahn stoji, če je prav zastopnik. In če to vem, ali pa se pravočasno ustavlja, pa ne dela gluposti, tako da mora biti. Vse to so mladi imeli priložnost, da vidijo in da sodelujejo v tistim in da jim je jasno, da v tem prekrasnem delu tega sveta, katere smo na nek način dobili na uporabo in tukaj se nahajamo in živimo v njemu, lahko izkoristimo, in ogromno naredimo. Tisto, ko so pri nas videli, in to je okolje, provokativnost, katero sem videl in zagledal tistem, je bila taka ena stereotipna pipa, iz katere kaplje voda, majhne kapljice so, kaj pomeni. Na en način je to bilo istočasno in tisto, da smo malo mogoče kdaj pa kdaj razsipni, preveč potrošni, preveč porabljamo, ne spoštujemo to, istočasno krvavo rabimo to vodo, ko je mi, ampak vmes čas mine in vmes iz majhnih stvari nastanejo velike. In ja upam, da je ta majhna stvar, tisto, ko smo se danes tukaj dobili, tako smo mi iz nekih majhnih stvari naredili, je Posavje in Kostar tukaj trenutno največji proizvajalec alternativnih goriv v Sloveniji, pa počas tudi širše, da se da iz majhnih stvari res nekaj velikega narediti. Sam sodelovanjem, in dobro volje, najboljše, tako da harmonikarju še enkrat vsaka čas, ker je to bilo tako dobro, tudi za pet. Hvala. Velikokrat smo danes omenili tudi povezavo gospodarstva, šolstva in prav gospodarstvo je tisto, ki mora biti temelj oziroma nek kon, ki vleče naprej in nagovarja mlade, da se odločajo za poklice, ki so zaposljivi v domačem okolju. V projektu Zavezništvo za mlade že od vsega začetka sodelujemo tako območno obrtno podjetniška zbornica Krško, kot tudi gospodarska zbornica Posavje Krško in za to besedi vabim prvega moža gospodarske zbornice, gospoda Nošaka. Pa nimam nobenega vprašanja, bi vas pa prosila, kaj na vse skupaj porečete kot gospodarstveni, ste tudi direktor družbe GEN in pa kot predsednik gospodarske zbornice. Hvala lepa, hvala za povabilo, lep dobro večer sem skupaj, hvala vsem organizatorjem te dejavnosti mladih. Naj smo povem, da človeštvo živi na virih, pomembni viri so hrana, energija in seveda človeški viri. In Evropska seveda skupnost lahko živi varno, zanesljivo, dolgoročno na seveda primerni uporabi teh virov. Ko teh virov ni bilo na razpolago, so bile vojne. Zato je izrednega pomena pravzaprav o teh virih, kateri smo se danes pogovarjali, seveda razmišljati in kako zagotoviti trajnostno za našo bodočnost. Zelo dobro je stočnica za človeške vire. Gospodarstvo potrebuje človeške vire, potrebuje najboljših ljudi, potrebuje ljudi, ki razmišljajo svojo glavo, ki sami naštudirajo že v mladosti to, kar bi želeli delati, s čem bi se želeli ukvarjati in gospodarstvo je lahko uspešno za takimi viri. V gospodarstvu se prizadevamo, da se vrne ne le denarni kapital v gospodarstvo za visoko dodano vrednost, ampak tudi človeški viri. To bo ključ uspeha bodočega konkurenčnega digitalnega gospodarstva Slovenije, pa tudi evropske skupnosti. Naj vam samo želim še takih projektov, takih dobrih sodelovanj z mladimi,
podjetje spodbujam k takim sodelovanjem. Zahvaljujem se seveda tudi svojim sodelavcem, ki so pri tem projektu sodelovali. Hvala. Spoštovani dijaki, mentori, podjetniki, spoštovani evropski poslanec Bogovič, vsem skupaj in vsakemu posebej se najlepše zahvaljujem za to res čudovit večer, predstavitev zaključkov vašega večmesečnega dela v projektu Mladi mladim. Verjamem, da bo to dijakom izziv in naj vam prinesu nova znanja, nova izkušnje, ki vam bodo dobrodošle pri vaši nadaljni karierni poti. Naj zaključim nocošnji dogodek z mislijo, da zavezništvo za mlade ni več le inicijativa, zavezništvo za mlade smo mi. Hvala in lahko noč. Zdaj sem res prekršil pravila, ker smo mislili, da imela ženska zadnjo besedo, ker pa smo danes govorili veliko virih, pa o tem, kaj je dobrega posavju, najbrž niste mislili, da bomo zaključili s besedami, ampak s tem, da bomo poizkusili, kaj je dobrega. Vemo, da imamo nagrado odlično stasečarno, kavarno, tako da vsi ste zdaj povabljeni v sosednji prostor, ker bomo v klepetu še kakšno misel izmenjali. Še enkrat hvala za udeležbo, hvala dijakom, mentorjem, da ste in podjetjem, da smo ta projekt speljali. Mladim pa, kot sem na začetku obljubil, se bomo zahvalili na takšen način, da bomo potem, ko boste z veliko delovnosti zaključili šolske procese, se pravi tam po 25. juniju, tudi tam treba delovnosti, da bomo šli skozi evropske prestolnice, skozi Strasbourg, Luksemburg, zaključili v Bruslju. Zdaj vemo, da mi bomo to fajn podprli z našega budžeta, ki ga imamo nekaj v pisarni evropskega poslanca. Malo bomo še na firme obrnem, ker smo slišali, so dobre, močne, pa vem, da bomo to lažje spelali, da so boste lepše v takrat tam. Zdaj pa še enkrat hvala za res prijeten večer, za izkušnje, ki smo si jih izmenjali in veselim se bodočega sodelovanja še prej pa nocojšnjega večera z Darjo v Stasečarni kavarni. Hvala pa tudi Janja tebi za odlično povezovanje. Mislim pa, da bi naredil napako, pa običajno to moja sodelovka Lejla, ki pridna je vedno nekaj dela, to danes je na cveto, jo moram pa izpostaviti, ker če nje ne bi bilo ta projekt, zagotovo ne bi stekel z domena domačem koncu prav za te zahvali. Lepa in pa lepe čas.